Živijo, jaz sem Peter, tole je kanal v naravo in danes se potepamo spet po Bohinju. Danes pa ne grem proti Savici, ampak kar proti Komni in Koči pod Bogatinom. Današnji plan oziroma plan za tale obisk Bohinja je dvodneven, in sicer danes skočim na Komno oziroma ostal se bom na domu na Komni, pozdravil tam ekipo, pol šel do Koče pod Bogatinom, kjer bom tudi prespal. Za danes imam plan, v bistvu ga nimam, ampak verjetno bom šel na Bogatinsko sedlo, na Mahavšček, pa pol čez Planino Gornač nazaj, ali pa pač obratna smer. Bom še videl. Za jutri sem imel pa malo v mislih, da bi šel do Triglavskih jezer, pa tlele čez Komarča se stopil, ampak bomo videli, ker baje punci na Koči pod Bogatinom rata jutri neko pomoč, pa bomo videli. Tako da plani se znajo spremeniti. Važno pa je, da grem malo na sončka, na sneg, malo se sprehoditi in verjamem, da bomo kaj lepega posneli, pa da se bomo luštno imeli. Gremo. Je pa drugače zdajle med tednom, sreda je danes in planiral sem tle štartati tam okoli 7. V realnosti sem pa štartal malo čez 8. To pa zato, ker sem za pot do Bohinja porabil nama z dobro urco, dobri 2 urci. Ampak nič za to, me saj sonček pričakal. Komna je planota, ki je precej mogočna planota, tukaj nad Bohinjem oziroma Bohinjskim jezerom in se razprostrira čisto do južnih Bohinjskih gora, se pravi Tolminski kuk in ta del grebena. Potem tam proti Triglavu, pa ne vem točno do kje gre, ampak bi rekel skoraj do doline Triglavskih jezer, verjetno malo manj. Tukaj gor, se pravi proti Krnskemu jezeru, pa tudi v bistvu do meje s Primorsko. Tako da tukaj je pozimi ta pravi raj za turne smučarje, tudi pohodnike, ki iščejo mal izlet, rečemo temu visokogorje, oziroma da občutijo ta pravi zimo, vsaj zaenkrat še, se pravi, da je še kar nekaj snega tukaj po Komni. Hkrati pa tudi seveda krplarji pridemo na svoj račun. Je pa za vzpon treba premagati tukaj 29 serpentin, nekdanje vojaške muletere. Sicer sem o tem že kar v nekaj videih govoril, ampak bom tudi danes malo še povedal o zgodovini tukaj. Tako da gremo. Tudi danes sem se precej hitro ogrel. Jaz se takole med takimi vzponi se več ali manj vedno slečem do kratke majice, ker na vzponih me praktično nikoli ne zebe. Tako pa zmanjšam potenje. Gremo.
No, na 23. serpentini je pa že prvi sneg počakal. Komna pa ni fantastična sam po zim, ampak tudi polet imaš tukaj neomejeno, praktično neomejeno pohodniških tur. Sploh, če ne marate kakšne plezarije ali pa jeklenice ali pa takih stvari, no, izpostavljenih zadev, je Komna idealna. Greste lahko proti Triglavskim jezerom, proti Krnskemu jezeru, na lepo Komno, proti Tolminu, proti Voglu, praktično vse smeri greste lahko, vse so lahke poti. In če si na primer za izhodišče oziroma za eno bazo zberete kočo pod Bogatinom ali pa dom na Komni, pol sama akcija je, pa pičiš semke in za par dni si dober. Jezera se žal ne vidi, ampak lahko si predstavljate, da je nas te megle jezero. Dela se pa helikopter sliši, po mojem, da pele robo na kočo pod Bogatinom. Za jesti mislim, da nam zmanjkalo. Zadnja serpentina. Zdaj pa se začnem pomikati proti planoti Komna. Zdaj počasi pa že prihajam v zimo. Še tretja fura. Razpot je za Črno jezero, tukaj sem pa mogoče vračal, če bo treba jutri pomagati na Bogatinu. Zdaj sem na idejo prišel, da mogoče šel pa lahko do Črnega jezera pa čez Komarče dol, ker Komarče izgleda kopna, no, tako da bomo še videli. Pogled proti dolini Triglavskih jezer. Dobrodošli pri domu na Komni. Še pogled proti Bohinjskemu jezeru in zgornji Bohinjski dolini. Tole pa ena sama pravljica. Južni Bohinjski greben. Zdaj smo videli Podrto goro, Tolminski kuk. Tole pa proti Bogatinu in Mahavščku. Desna je pa Lanževica. Trenutno je tukaj na Komni oskrbnik Simon, ki je precej blizu mene doma. Se pravi, mislim, je Dragomer ali pa Lokno, v glavnem, blizu Vrhnike. In trenutno ga žal ni, tako da ga nisem mogel pozdraviti. Tukaj levo se gre lahko proti Voglu ali pa planini Razor, seveda tudi proti Tolminskemu kuku in grebenu. Jaz pa kar desno proti koči pod Bogatinom, pa smer Krnsko jezero je tudi tole.
tudi gremo. Tako, ne. Čudovita planina na kraju. Dobrodošli na koči pod Bogatinom. Ja, drva so vozili tudi med drugim. Gremo pozdraviti Joži pa Tjašo. Aha, ja. Joži, Tjaša in družba. Temu se reče pa človeška veriga. Zdaj pa grem še en krog, ker Joži pravi, da mu vse pod kontrolo. Tudi Urša, ki je oskrbnica koče, zdaj je prišla danes pomagati. Tako da jutri bom pa jaz na vrsti za pomoč. In grem do planine Gonač, pa bom pa tam probo gor kele proti Mahavščku, pa v ono smer, pa bomo videli, kako bo. Glavnem planina Gonač je prvi cilj. Čudovita planina na kraju. Kakšen razgled. Drugače, poletna, letna pot na Bogatinsko sedlo gre tako po pobočju, zimska gre pa dol po dolini. Zato ker po pobočju je plazovito in ne gre. Jaz pa, planina Gonač je takole nekje, je po mojem pa kar sem začtartal za tole dolino, ker je pol proti Mahavščku. Proti smučišču Vogu, proti Bohinju, domu na Komni, tole je Komarča, dolina Triglavskih jezer, koča pod Bogatinom, tistle naravno zdaj je lepo špiče. Tamle malo desno zdaj je Kal, tale gor je pa Lanževica. Tukaj, kjer zdaj hodim, polet ne moreš hoditi, ker je toliko borovcev. In prav luksus je, no. Tak svoboden ga se počutim. Planina Gonač, južni bohinjski greben v oblakih, pa še na drugo stran. Tole pa prvič, da planino na kraju pa planino Gonač hkrati vidim. Zdaj pa po mojem nam šel proti Gonaču, ampak bom kar klele gor urezal, pa tam pod Mahavščka, čeprav je tam meglen, bi bilo boljše, da bi šel na lepšo Komno, ampak zdaj sem že tle. Tole so pa turni smučarji. Verjetno so tole difovci. Kar lepa skupinca. Baje, da jih je 23 nekaj takega. Zdaj sem prišel pa od turnih smučarjev in jih bom po mojem kar sledil tale gor. Pogled na prehojeno pot. Tale sneg je pa res, koliko je meni to lepo. Tle se pa dolina Triglavskih jezer se vidi, fantastično.
Krpli so sicer zakon, ampak tukaj, na primer, kjer so smučarji prečali, jaz ne morem, vsaj s temi krpljami. Tako da se mogo malo bolj dol spustiti, pa pol spet gor. Tole pa naprej. Ti pa tale prečenja, pa gor, pa dol, pa drsi, pa zdrsneš, ti pa toliko moči pobere. Tole je vrhunski kondicijski trening. Je pa bi rekel, da krpljanje, pač ko rečemo po nekem lepem terenu, napram hoje po lepem terenu, da se ti ne udira, je po mojem zdaj ne, odvisen spet od krpljno, ampak jaz bi rekel, da je 30% je siguren težji, mogoče za kakšnega še več. Oziroma mogoče boljše rečeno, bolj zahtevno, fizično bolj zahtevno, ne težji. Tukaj pa zdaj ni več tako zelo prijazno. Bogatin je zunaj, Mahavšček je pa v megli. Sem prav prečil tamle gor, ne vem, če so sploh videli. Pa sem se lepo v dolinco odpeljal. Pa bo treba tle gor spet iti. Tukaj pa ni več toliko difuzne svetlobe. Tale naravnost je Lanževica. Tole pa proti Lepem Špiču pa Travniški dolini. Zdaj sem malo razmišljal, kam iti, pa bom šel kar tukajle pa dol pol nazaj proti Koči. Ura je 1, pa rečemo, da bom do 3 nazaj. Pa bo glih prav, ne. Bogatin pa Mahavšček bosta pa na kakšen lepši dan počakala, ne. To zdajle tlele, ta prva, ta sedlo, to je Bogatinsko sedlo, za njem je pa po mojem velika baba. Tamle gor pa Lanževica. Zdaj pa tlele dol, pa si desno držim po dolini. Čim neham v klanc gor hoditi, imam takoj nore ideje. Mislim nore. Pač sprememba plana. Moram kar na Bogatinsko sedlo, pa bom šel čez Lepo Komno nazaj, da nam prehiter v Koči. Nekaj ne štima v tej sliki, ne? Jaz sem sicer pri borbu na Bogatinsko sedlo, ampak ena krpla se je udala in da bo treba brez krpelj nazaj. Najboljše je to, ko si na najdlje od točke, se pravi na najbolj skrajni točki, pa se ti to zgodi, ne? Ampak vse je za nekaj dober. Nekaj snega pa je, ne? Tole je še pogled proti Veliki Babi in Krnskemu pogorju. Tole je proti dolini Tolminke in proti Bogatinu. Na Gorenjsko je vseeno malo lepši pogled. Zdaj glede na to, da se kar povsod precej oblači, prej sem mislil iti čez Lepo Komno, tukaj je bilo tam še sonce, ne. Zdaj pa tudi tam že je oblačen in tukaj dol po dolini je siguren bolj shojen, oziroma tudi od smučk, turnih smučarjev, da se mi sicer tle se mi zdaj nič ne udira, oziroma nič kaj dosti, ampak je vseeno tlele bolj sigurna pot nazaj, pa tudi kar konkretno krajša. Da še pokažem, kva je šlo narobe, ne. Taka aluminijasta palčka, na katerem je pol tole gor nasajen. In ko hodaš, pač si na te aluminijasti palčki in se premika. In se je zlomila se, no. Ampak to sem že enkrat menil, originalno je votla, pa smo dali
Vidite, da ni več votla, ne? Ampak se je kljub temu zlomila. Prav zanimivo. Šola za naprej. Pa gremo dol. Za take poglede se pride na Komno. Seveda bi bilo prelepo, če bi bilo samo navzdol. Treba še malo goriti. Gledaš tale vrh, ki ne vem, kako se imenuje že, pa veš, da je spodaj že koča pod Bolgetinom. Grede sem se pa po telih hribčkih gor pojel. Še 10 minut pa sem na cilju. Pol pa malo pomagati Jožita Tjaši. Nič kaj prijazno ne zgleda, kaj je dal, a? Jaz pa na to klepem sončku. Sem kar vesel, da sem nazaj na markirani poti. Tlele se na mestih se kar predirali. Ne, parkrat sem celno odpadel prav. Ker večino časa tukaj se hodi praktično po borovcih in pol nekje ti kar noga noter pade med borovce in ko mi ven prideš. Tukaj z leve bi prišel pa z lepe Komne. Če bi šel tukaj naravnost oziroma levo se gre proti Komni. Jaz pa v planinsko kočo. Meni je tole sigurno najbolj prijazna, taka topla, ne vem, kako bi temu rekel. Najbolj se v tej koči počutim. Čeprav tudi na kovcah je kar kul. Bela snežna odeja na strehi. Ampak med vojno, mislim, da leta 1917 je bilo tle na planini na kraju nekje okoli 15 do 17 metrov snega. Sladkorja rabam. A daj, Joža, no. Za kruh, joda in ostale dobrote. Kva se je spucal? Spet mi dva. Sam druga koča. Joj. Joži, kva se bo zdaj lotila? Umivanja posode. Ja, pa pol? Šmoren. Šmoren, ja. Joži pravi, da je specialist v šmornu. Za žganca se je že dokazala, tako da zdaj bomo pa še šmoren pogledali. Zato, ker se rada učim. Z Joži ustvarjava večerjo. Spet mi dva. Ja. Šmoren. Smo rekli šmoren. Tlele se vidi, klobase se kuhajo. Tam se klobase kuhajo. Jota se greje. A imamo še kaj? To je to, ne, kar je za večerjo. Tako je. Bifovci navolačni. Joži pravi, da sladico zamujava, tako da treba pohteti. To pa so izkušnje, ne, da daš za 24 ljudi ali 23 ljudi čist točno jote. Joži, ti si nora. Ja, sem ja. Se bo. Ja, vem, sem jo videla. Zdaj bi te vprašal, če še bo jota. Da. Tole bo pa že dobro, veš, kar prestres. Pa kar še eno, ne, te vnese, tako se grejejo, da je zacrkan. Postregli smo, zdaj tudi večino že pospravili. Ampak malo je še treba. Joži pravi, da gre na čik.
Pravilno, Pa- zasluženo. Pa akcija naprej. Ej. Zasluženo prav. Ja, To je to. tako je. Ja, ko sem bil na vodniku, sem... Moja posteljica za tole noč. Ura je 10 in gremo počasi spat, tako da se vidimo jutri. Dobro jutro v novem dnevu oziroma v drugem dnevu. Treba pripraviti zajtrk. Ob 6:30 pridejo študenti dol jesti, pol gremo na turo, počnemo pa počasi že za kosil pripravljati pa za ostale goste. Pa tudi kaj bom zelo posnel. Zajtrk se pripravlja, tole bo čaj, hrenovke za difovce, še jajčka pripravimo. Kakšen prizor. Tole pa jutro na Bogatinu. Oziroma na planini, na kraju. Se pa tudi že svita. Joži se gre to na veliko. Sem na hitro to smuknil ven, da tole za vas posnamem. Krasen prizor. Je pa res, da tukaj ni toliko lepih sončnih vzhodov pa zahodov kot na Kovcah. Je pa zanimivo, ne? Včeraj so sondali tlele in je dober 1,5 metra snega, medtem ko je višina ista kot na Kovcah, tam ga je pa zdaj mogoče še ne 30 cm, če ga je. Še zajtrka ni konc, se že za kosil pripravlja.
Joži, vsi so siti, sami dva nisva še. Tako je. Zdaj v meni Peter naredil fruštek. Ja. Sadje se bo na miksu, tako da bomo midva še bolj nasmejana. Mi je pa Joži pustila za štedilnik, tako da dale palačinke delam in se kar v čas štejem, da sem prišel do štedilnika. Ene par sem jih pa napekel, ne. Joži pa dela... Kompot. Jaz rada seckam, se veš. Ja. Ne, danes sem pa tle. A res? Smo se na hitro zgovorili še z dvema železarjema iz Koroške Bele oziroma z Javornika. Šel sem eno malce vam pojesti, na sonček malo, zdaj pa Joži prav, da moram iti nazaj za štedilnik. Pa bo imel danes za kosil difovci, pa se Joži trud za tele naše študente. Pa še tole juhco, kompot smo pa že posneli. Evo, 7. En zvezda obsep iz Difa, kjer letnik ste? Zadnji letnik magisterije. Ja. To jaz ne vem, kaj to pomeni. Jaz nisem toliko izobražen. Da bomo mogli zdaj kmalu izdelati. So pa tle gor na turno-smučarski, ko se delate? Taboru. Turno-smučarski tabor, ampak ste se učili tudi reševanje snega pa te zadeve, ne? Tako je. Tako da, če se v hribih ponesrečite, upajte, da bo kakšen od njih bliz. Hote še kaj povedali? Živo Matic! Ja. Mami, živo. Zdaj gre pa z Joži še malo na sončka. Ker bomba je tole danes. Še dobro, da sem bila cel dan v kuhinji. Ampak to je dobro, ker je v sonce ni v peku. Vse imamo rezervirano. Tako. Evo, pa grem. Vedno znova, ko odhajamo tlele, si ne želim iti. Tako, kot sem že v ene parih videih rekel, se tudi vedno znova sprašujem, a vojaki, ki so bili tlele, a so vsaj malo uživali v tej lepoti, a so res nam trpeli med tisto prvo svetovno vojno. Kljub temu, da sem Danielu iz Komne rekel, da bom prišel kaj na en čaj, ampak enostavno sem tako pozen, da moram iti v dolino. Dala sem gospoda Merota ujel pa prehtel in mi prav, vi ste pa gospod Peter, ne? Če se ne motim, mislim, da je rekel. V glavnem, gospod iz Portoroža je rekel, da je na svoji terasi sedel, gledal moj video, ko sem šel čez lepo Komno, pa rekel, to pa moram videti. In danes je prišel gor, ker dokoče pod Bogatinom, rekel, naprej sicer ni šlo, ampak ne zato, da koliko je navdušen, da je to doživel, da je to videl, ker take lepote, jaz lahko ne vem, kaj posnamem, pa ne vem, kaj povem, ampak enostavno moraš to doživeti. Ta Komna je, da smo se tudi okoči pogovarjali, neverjetno. Ena gospa je rekla, da je bila marsikje po svetu, ampak na Komno prideš po zim, to je pa next level. V glavnem, ful sem vesel takih odzivov, je tudi rekel, da video, da je točno vedel, kaj pričakovati, kako bo, kje je za videti, kljub temu, da je on s Portoroža, da ni veliko v hribih, se je super znašel, tako da ne sem gledati videe, pejte v naravo, uživajte. Jaz sem pa drugače danes še sestank notranjskih markacistov, pa verjetno ne bom dosti hitro.
na vrhnki, da bi ga ujel. Centimeter pa po centimeter se tanjša snežna odeja. Kakšen pogled je. Včeraj je bilo morje megle, danes je pa največje slovensko jezero kot na dlani. Tukaj bo pa tudi sneg zelo hitro zginil. In ko bi odrezal konec snega. Sem že pri Savici. Počasi bi treba zaključek narediti, ne? In čeprav sem si malo drugače predstavljal tale vikend, v štartu sem šel seveda gor, da bom oba dneva okoli pohajkoval, ampak vseeno, ker sem dobil, še preden sem v bistvu štartal, sem dobil klic, pač, če ste gledali video, ste vedeli, sem povedal. In zakaj ne je preskočena pomoč, če sta punci potrebovali pomoč in mi je bilo super. No. Z Jožem je vedno zabavno in po mojem bo še kdaj v kuhinji kakšno skupaj špičila. Drugače pa včerajšnja tura res fantastična je. Malo mi je žal, ko včeraj ni bil današnje vreme, da bi imel skozi sonce, ampak vse z namenom in je bilo tudi včeraj res fantastično. Drugače pa kar precej ljudi je gor prišel, pa so rekli, da spremljajo kanal in res mi všeč lepe besede. No. Tudi pač kakšna pohvala, tudi tako, ko smo se pogovarjali, res sproščeno in prijetno. Pa tek še tale gospod Mero, živim, je take stvari slišati, je res lepo. In tudi gor že sta bila dva, ime sem pozabil, sorry, ki sta bila nedolgo nazaj na Kovcah in smo se zdaj še tle srečali. Super res. Tako da itak komna spet ni razočarala, oziroma ne, prav nasprotno, navdušila spet in dajte si res, prav na srce vam polagam, dajte si vzeti čas, pojdite pogledati gor, ker če imate radi hribe, verjetno, če ta kanal gledate, imate radi hribe, tako da to, če še niste bili, pojdite pogledati. Komna je vedno lepa, razen v megli, no, pa v kakšni nevihti. Tako da, super. Nič, zdajle pičim še v češnico, Zdenko pa Tjano pozdraviti, pa upam, da srečeni markacistov na vrhnku. Se kmalu vidimo, radi se imejte, pejte v naravo, uživite, pa se kmalu vidimo. Čau!